Izbrali smo tudi najizvirnejše maske, ki smo jih obdarili z nagradami. Obiskalo nas je zelo veliko različnih mask, za kar smo zelo veseli. Pus predstavlja razne like, kot so kurenti, pa ostale maske. Zakaj se ti rad maskiraš? Ker mi to veliko pomeni. To je stara tradicija in če ne bo takih, kot sem recimo jaz, pa še mnogi, bo to vse izumrlo. Ja, lepo je, fajn je. Sma selnice, tam smo tudi imeli eno lepo povorko, tako da tu je pa tudi super, ja. Se lahko spremniš, preleviš nekoga drugega, ne? Pač neke junake ali pa bilo kaj takega, ne? Kar veliko pomeni, no. Da lahko gremo z družino malo ven. Spontano je prišlo, tak. Pač kaj smo prvo najdli doma, to smo v obleki. Ha. Slovenije delavcev itak premalo. Treba, nekdo tudi nekaj naredi, da bomo lahko preživeli. Posle je bilo dosti. Samo finance malo. Ja, pretežno ravno ta mali, da vidijo, kako je. Mi pa že stari, pa vsak se to košne oblačimo, ne? Občudujemo. Kako se ti zdi tukaj v Rušah na postovanju? Vreda. Se rad zabavaš? Ja. Maskiram se, ker mi je postovanje fajn in ker rad prijam uživati. Kurenti odganjajo zimo in prinašajo pomlad. Zato, ker mi je fajn, pa... pač, ker je smešno. Veselo je stanje, tako da bomo potem stali tam za ovinkom. Mora se maskirati, soda, to pa to je neka tradicija. Tako da, mi smo se vsi maskirali, otroci. Žena, jaz, zakaj ne? Meduzo, ker je meduza moja najljubša žival. Pač mali otroci pa v Lorenci so bili v soboto, zdaj v torek so še pa v Ruše prišli. Pa lepo se zdi, dobro so organizirali, veliko ljudi je, pa tudi že tega tisti lastre še v bistvu smo vsem prišli malo pogledati.